Vsi se zavedamo, da so časi drugi, da so potrebe nujne, da nekje moramo privarčevati. Seveda v okviru pogajanj so določene možnosti, da se še dogovorimo, vendar moramo imeti pred očmi skupni cilj, da so spremembe potrebne in tudi stranke se tega zavedamo. So pritiski tako javnosti kot tudi naših članov za določene ukrepe, vendar vsaka stranka pač ne more ustrajati samo na svojih stališčih, zato ker se zavedamo, da imamo skupen cilj, ki pa je pomembnejši, ki je pa daljno bolj, torej ima dolgoročno pozitivne posledice. Kakšne možnosti pripisujete, da bo proračun sprejet konec aprila? Velike, ali smo obetov, če težave? Danes ni zazemska vlada, ima težave s proračunom. Seveda, težave so, saj ukrepi niso enostavni, so kar konkretni, vendar, če hočemo trend spremeniti v pozitivno smer, so takšni konkretni ukrepi zagotovo potrebni. Prepričana sem, da se tudi državljani tega zavedajo. Res pa je, da ko gre za odrekanje, je vsak nekako prizadet in skuša iztržiti najboljše. Vendar sem prepričana, da bodo tudi sindikati v tem primeru državotvorni in da na koncu konca bomo sprejeli rebalans proračuna, kajti vemo, da sicer se nam obetajo še hujše finančne sankcije v prihodnosti. Se vam ne zdi, da so ti varčevalni ukrepi vseeno preoštri? Za 3% točke v enem letu zmanjšati primanjkljaj BDP-ja. To je meni vzorba. Še vedno imamo še vedno velik primanjkljaj, toda kljub temu, da želimo nekaj prihraniti, imamo še vedno milijardo primanjkljaja in obetajo se tudi nižji prihodki. Bolje je, če naredimo nekaj korenitega in potem imamo tudi več možnosti za okrevanje. In tudi evropska mednarodna javnost to od nas pričakuje, da dobi jasne signale o zdravitve naše finančne situacije. Hvala.